Vabljeni na brezplačen 7-dnevni izziv Prebudite velikana v sebi, ker boste čez 7 dni, 7 večerov spoznali praktične, konkretne tehnike nevrolingvističnega programiranja, s katerimi lahko naredite spremembo v sebi. Spoznali boste sidra, kako lahko sidrate sebe in kako lahko sidri spremenite svoje notranje stanje in ste bolj samozavestni, bolj odločni. Spoznali boste časovno črto. Časovna črta je odlično NLP orodje, s katerim lahko greste v preteklost in spreminjate preteklost, ali pa v prihodnost in vplivate na prihodnost. Pozor, regresija je hipnotična tehnika, s katero gremo asocirani nazaj v preteklost. Progresija je hipnotična tehnika, s katero gremo asocirani v prihodnost. Spoznali boste tak res zabaven, uporaben, praktičen način, kako lahko spremenite svoj notranji svet, svojo percepcijo časa in vplivate na želene rezultate. Mi bomo skupaj postavili en cilj na časovno črto, da se vam lahko hitreje, lažje prej uresniči. Spoznali boste, kako skupaj s pomočjo NLP tehnik postaviti cilje, kako preokviriti in številne druge uporabne vsebine. Vabim vas, da kliknete na link spodaj, da se nam pridružite, prijavite in postanete del te naše čudovite brezplačne izkušnje izziva. Čisto vsak dan vam bom dal en praktičen izziv, nekaj, kar boste lahko implementirali v svoje življenje in se že veselim rezultatov, sprememb, ciljev, ki boste lahko hitreje, lažje uresničili na podlagi tega brezplačnega 7-dnevnega izziva. Vsak dan nekaj znanja, nekaj motivacije za to, da hitreje, prej in lažje uresničite svoje cilje. Se že veselim sodelovanja z vami, se že veselim teh naših prebojev, premikov in vas vabim ponovno, udeležba je povsem brezplačna, brez obveznosti, se prijavite, se nam pridružite in na koncu rečete, wow, Aleksander, to sem resnična, to sem premakala, to sem nehala početi, takšno spremembo sem naredila v svojem življenju. Vabim vas, da se nam pridružite in postanete del čudovite mastermind družine. Klikajte na link. Udeležba je brezplačna in uporabite ta 7-dnevni izziv, da spremenite sebe, svoje življenje in da naredite sedanjost in prihodnost takšno, kot si jo sami želite. Ko mi čaka, da se vidimo, kliknite, prijavite se in se vidimo.